Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Katoliška cerkev v Sloveniji je ustanovila tri samostojna in neodvisna delovna telesa. Ta bodo skrbela za zaščito otrok, mladoletnih in ranljivih odraslih. Gre za dolgo pričakovani odziv Katoliške cerkve v Sloveniji na pričakovanja vernic in vernikov, duhovnikov in redovnic, pa tudi laične javnosti, ne nazadnje svetega sedeža, da tudi Katoliška cerkev pri nas po vzoru drugih držav razišče, razkrije razsežnosti spolnih zlorab, ki so jih storili duhovniki in redovnice nad otroki, mladostniki in drugimi odraslimi osebami, ranljivimi osebami. Ustanovitev treh samostojnih in neodvisnih delovnih teles, njihov način delovanja, zakaj šele zdaj, kdo so njihovi člani, bodo to res neodvisna telesa znotraj cerkve, znotraj cerkvene strukture, pa tudi že prve bolj zadržane odzive na ustanovitev treh skupin bo komentiral tiskovni predstavnik škofovske konference, moralni teolog dr. Gabriel Kavčič. Gospod Kavčič, dobrodošli v oddaji Sledi večnosti. Dobar dan in hvala za vabilo. Začniva najin pogovor s prvim dejstvom, da ustanovitev treh delovnih teles ne spreminja postopka prijave in preiskave spolne zlorabe v Katoliški cerkvi v Sloveniji. Drugače povedano, kdor je bil ali je v tem trenutku žrtev spolne zlorabe strani kogarkoli v cerkvi, v Sloveniji mora prijavo oddati najprej škofu. Tako, ja, pravilno formulirano in samo še dopolnim nekaj zadev. Rekli ste že uvodoma, da je zadeva dolgo pričakovana in je res dolgo pričakovana. Je pa res, da je tudi zato dolgo pričakovana, ker se postopki pravzaprav so se izvajali redno, ažurno, efektivno, tudi celo trdo, bo kdo rekel, ki od blizu zadeve pozna že do sedaj. Nova delovno teleso, do tega še prideva, nimajo vloge sprejemanja prijav, ampak mora to po dokumentih svetega sedeža že do sedaj normalno funkcionirati in tako tudi je. Praktično povedano, ko gredo ljudje, lahko vsakdo opišče spletne strani šestih slovenskih škofij ali pa tudi sedmo stran bi bila stran Slovenske škofovske konference, najdejo na spletnih stranih vedno en tak zavihek, eno tako slikico, ki je zelo opazna, kjer piše zaščita otrok in mladostnikov in pod to povezavo se skrivajo vse potrebni kontakti za prijavo vsakršne zlorabe. Torej, od tega ne sprejme torej direktno škof, ampak od njega pooblaščena oseba, lahko je to duhovnik, lahko je to tudi laik, tam je že zagotovljena tudi terapevtska služba, tam je že zagotovljeno vse, kar bi taka oseba potrebovala, seveda pa gre zadevo potem nemudoma pred škofa in se sproži postopek. Nova komisija bo v odnosu do te strukture, kar sem zdaj povedal, delovala tako imenovano drugostopensko, se pravi, če bi se slučajno zataknilo, če žrtev ne bi bila zadovoljna, če bi tako imenovano vstopno škofijsko okence osebe tam ne bile prepričane, kako se v tem primeru reagirati, bo zato tukaj drugi organ novega celostnega programa, ki ga zdaj predstavljava. Tako je. Torej, osredotočiva se na osrednjo temo tokratne oddaje Sledi večnosti, to je ustanovitev treh delovnih teles. Prva je skupina za analizo preteklih primerov spolnih zlorab v Katoliški cerkvi v Sloveniji, druga je skupina za zaščito mladoletnih in ranljivih skupin in tretja skupina se bo ukvarjala s področjem preventivne dejavnosti. Torej, začniva, zakaj je cerkev ustanovila tri delovna telesa? Zakaj je bilo pomembno, da ste jih razdelili na tri področja? Eno skupino, ki se bo ukvarjala s preteklostjo, drugo pa
s preventivo, ta tretja pa bo se ukvarjala s domnevam, da bo drugostopenski organ, če morda ljudje ne bodo zadovoljni s potekom preiskave na strani škofije. Tako, ja. Lejte, že od leta 2006, torej te zadeve niso prav nove, daleč od tega, že od leta 2006 se je sprejemalo smernice, se je poskušalo tudi nekako voditi statistiko. Zdaj, kot sem prej povedal, je prijava vezana na posamezne škofije. Se pravi, da škofovska konferenca recimo nima direktne statistike tega, koliko takih zlorab je dejansko bilo. Zdaj, iz tega, kar smo uspeli recimo nekako zbrati na kup, mi ne govorimo o gromozanskih številkah. Da se prav razumemo, imamo vsaka zloraba, naj bo v cerkvi, naj bo kjerkoli druge zloraba preveč in je katastrofa za našo družbo. Vendar, znotraj cerkve mi imamo recimo do zdaj naštetih v zadnjih recimo 20 letih, od 2006 naprej, recimo 15-20 letih, za nazaj in v tem času od leta 2006 nekaj čez 10 primerov. To je 10 primerov preveč, gotovo, ni pa to zdaj zadeva, da bi mi zdaj pričakovali, da se bodo komisije vsak dan s čim takim obadale. Naši duhovniki so zanesljivi, so dobri ljudje, se pa zmeri najde tudi kakšen, ki ga je pač treba ustrezno sankcionirati in poskrbeti predvsem za žrtev. Torej, kot ste vprašali, zakaj tri komisije, prav zato, ena bo pogledala nazaj, ena bo naredila neko statistiko, ki jo okvirno, kot sem rekel, že imamo, vendar je to treba zdaj metodološko ustrezno urediti in si obetamo, da bo ta skupina, ki je zato tudi nekoliko manjša, vidite na seznamu, je nekoliko manjša in v njej sedijo predvsem ljudje, ki so izobraženi v metodologiji, zato da lahko uredijo zadeve za nazaj. Potem druga skupina. Tukaj bi, oprostite, da vas prekinjam, torej s preteklostjo, s preteklimi spolnimi zlorabami v katoliški cerkvi se bodo ukvarjali doktorica Julijana Visočnik, doktor Tomaš Erzar in doktor Vinko Potočnik, torej zgodovinarka, terapevt in sociolog. Ti bodo pregledali pretekle primere, pretekle prijave. Tako, in če lahko dodava že za to skupino, morda ne tako aktualno kot za ostali dve, se lahko, ker so to samostojne in popolnoma neodvisne skupine, se jim lahko pridružijo drugi člani. To je zdaj za začetek, toliko, da imamo tri osebe, ki prevzamejo nekako odgovornost in zadevo spravijo na pot, potem pa po potrebi lahko dodajajo katerega koli strokovnjaka z tega ali onega področja, ki bi ga potrebovali pri svojem delu. To velja predvsem verjetno za drugo pa tretjo skupino. No, pri prvi so zadeve relativno jasne, ko se bo gledalo v preteklost. Torej, če greva do druge skupine za zaščito mladoletnih in ranljivih oseb, če preberem člane, Alojz Simončič, socialni delavec, Tamara Čopi, zdravnica, Ana Rožman, terapevtka, dr. Sebastian Valentan, cerkveni pravnik, potem je tukaj redovnica, sestra Polonca Majcenovič, terapevtka, dr. Gregor Rogel, cerkveni pravnik, dr. Matjaž Celarc, terapevt in duhovno spremljanje, je tudi teolog, potem je tukaj Karolina Rebrnik, terapevtka in še ena zdravnica je v tej drugi skupini, zdravnica Damjana Koželj. Kaj bo počela ta skupina? Torej, kot rečeno, gre za strokovno skupino za zaščito mladoletnih in ranljivih oseb in seveda imamo tukaj naloge, te skupine so, kot se vidi že iz nabora članov, se pravi terapevti, socialni delavci, zdravniki, cerkveni pravniki, pa tudi civilni pravniki se bodo še dodali, tukaj še manjkajo in pa pedagogi, kot rečeno, skupina gre zdaj svojo pot od 1. marca naprej. In bo seveda preverjala, posodabljala, prevajala in pripravljala dokumente za zaščito mladoletnih. Zdaj cerkev se je z vso paro zagnala v to področje, zatega imamo mi praktično na mesečni, dvomesečni ravni aktualizacije posodobitve. Potem pa seveda preverja. Na svetovni ravni se tako, je cerkev odločila, tako, kar je treba, tako, kar je treba potem seveda zlo prevajati na nacionalni nivo. To bo zagotovo delo te skupine. Nadalje, preverjanje delovanja vseh sodelavcev v tako imenanih vstopnih točkah, kot so prej rekla, se pravi neke vrste drugostopenski organ v primeru, da na vstopnih točkah, na vstopnih okencih, kot mi temu rečemo, kaj ne bi bilo, kot bi mora biti, kar se sicer ne sme zgoditi, ampak ima drugo stopno, kot vedno v civilni družbi, potem pa tudi izobraževanje, ozaveščanje verskih delavcev,
kar je zelo širok pojem, tukaj govorimo praktično vseh, od duhovnikov, redovnic, redovnikov, pa vseh zaposlenih v cerkvenih ustanovah, naprimer cerkvenih, naprimer škofijskih gimnazijah. Ne? Tam so v bistvu zajeti vsi, ker delajo nekaj, kar spada tudi deloma pod katoliško cerkev. Pa sedaj svetovanje škofijam glede delovanja škofijskih referentov, ne, svetovanje škofom, da se bodo znali, ker nima vsak vseh znanj na tem svetu, je potrebno, da imamo skupino, ki to pozna in lahko svetuje vsakomor, ki ima karkoli opraviti z zlorabami mladoletnih in ranljivih. In pa seveda tudi, vidimo glede na prisotnost terapevtov, se pravi tudi takojšna pomoč v primeru, da je treba nekako še bolj pomagati ali pa dodatno pomoč ponuditi žrtvam. In predstaviva še tretjo skupino, torej skupino preventivnih dejavnosti v prid mladoletnih in ranljivih oseb. Imena so torej redovnica Mateja Krajnc, pedagoginja, dr. Matej Pavlič, cerkveni pravnik, če se ne motim, je tudi teolog, potem redovnica doktorica Barbara Poredoš, pedagoginja po izobrazbi, potem redovnica magistrica Magda Burger, terapevtka, potem je tukaj pater dr. Ivan Platovnjak, duhovno spremljanje in sprava, to sta njegovi področji delovanja, pater Tomaš Mikoš, duhovno spremljanje in terapija in Benjamin Tomažič, preventivno izobraževanje. Kaj bo delala ta skupina? Torej gre za tretjo skupino, zazrto še bolj v prihodnost, kakor druga skupina, ki se ukvarja z aktualnim stanjem. Gre tudi za službo, ta skupina ima službo tako imenovanega zagovornika mladoletnih in ranljivih oseb. Gre predvsem za preventivo. Nič ne se pravi, ne zadošča, da mi pogledamo v preteklost in se nekako, to smo pravzaprav že storili, se skesamo in opravičimo za vse, kar je bilo. To je recimo škof se je že storil in pa da naredimo statistiko, tudi aktualno področje bo zdaj pokrito, kot se rekla, zdaj pride pa na vrsto preventiva, tukaj je pa predvsem izobraževanje, zopet imamo vse te naše cerkvene strukture, od bogoslovnega semenišča, kjer se izobražujejo bodoči duhovniki, vse do pedagoških delavcev na katoliških ustanovah in vsega skratka, kar je povezano z delom cerkve z mladoletnimi ranljivimi. Želimo imeti nekaj ljudi, zato je ta skupina tudi malo manjša, recimo kot druga skupina, kjer so ljudje izobraženi, ustrezno usposobljeni za to, da izvajajo delavnice, da delujejo na področju preventivnega delovanja, da javno opozarjajo na tveganja v družbi, se pravi tukaj tudi širimo mi, ne, ker cerkev je ena redkih ustanov, ki se je striktno in jasno podala na pot samoočiščenja in zaradi tega se nam zdi primerno, da na tej naši poti ponudimo pomoč tudi drugim, se pravi preventivno delovanje in tudi opozarjanje na morebitne rizične situacije ali pa stanja tako v cerkvi kot v družbi. To bi bile naloge te tretje skupine, aktualizacija dokumentov tudi, ki prihajajo iz svetega sedeža in pa izobraževanje na terenu. No, to bi bilo pravzaprav terensko delo, bo delo te tretje skupine. V odloku o ustanovitvi, ki ga je podpisal dr. Andrej Saje, škof, novomeški in predsednik Slovenske škofovske konference, lahko preberemo, delovna telesa bodo opravljala zaupane naloge samostojno, strokovno, pravično in pregledno. Kako? Kritika je, kako bodo strokovna ta telesa, samostojna, neodvisna, ob tem, da prihajajo ljudje iz cerkvenih struktur, so tako ali drugače povezani s katoliško cerkvijo. Tako, lejte, jaz bi tukaj opozoril na dve zadevi. Eno je to, da se bojo te skupine na svoje samostojni poti lahko še širile. To je zelo pomembno za razumevanje. Lahko, kar po domače poveva, v tako nekoliko manjši družbi, kot je slovenska družba, ne najdeš ravno za vsakim vogalom strokovnjakov, sploh pa ne strokovnjakov, ki bi bili pripravljeni takole že od začetka sodelovati in obljubiti svoje sodelovanje v teh skupinah. Zaradi tega smo mi izbrali ta imena in sem vesel, da so jih danes tudi prebrala,
ki so, pravzaprav vsako teh imen lahko poslušalci, poslušalke poguglajo, kot se reče, in bodo kmalo ugotovili, da so to ljudje z visoko integriteto in strokovnjaki na svojem področju, ki pa bodo od tega trenutka naprej samostojni in lahko dodajali med se druge člane po potrebi in sem prepričan, da se bo to tudi zgodilo. To je recimo en odgovor, drugi odgovor pa je, glejte, to je pa vezano prav na katoliški pogled na človeka. Človek ni samo telo in duša, človek ima tudi duhovno razsežnost in tukaj pa nekako ne popuščamo v smislu, da ko gre za duhovne, za spolne ali kakršnekoli zlorabe, gre tudi za duhovni nivo. Posebej, če se taka zloraba zgodi v kontekstu katoliške cerkve, je vsakemu jasno, da gre tudi za napad na osebno vero pravzaprav. Gre za potres, gre za podiranje duhovne strukture v človeku, zato mi nujno potrebujemo tam terapevte, terapevtke, ki imajo tudi nekako izkušnjo, izobrazbo tudi iz prav duhovnega področja. Zaradi tega je kar nekaj recimo redovnic ali pa naprimer dr. Platovnjak, ki to pokriva tudi na teološki fakulteti. Imamo pa recimo, ne bomo zdaj naštevali, ampak če bi šli pogledati ta imena, je varovalka tudi v tem, da so nekatera od teh imen že bila v preteklosti kritična do postopanja katoliške cerkve, ko gre za področje zlorab in prav zato sedaj so vključeni v to skupino, da so garant tega, da se bo delalo, kot je potrebno, brez kakršnega koli prikrivanja in da lahko tudi posamezen član, če želi, stopi v javnost in reče, tale skupina pa ne dela, kot bi morala. Komu bodo poročali? Ali bodo sploh poročali, naprimer, Slovenski škofovski konferenci, torej zboru škofov, bodo poročali enkrat na leto v svojem delu? Tako načeloma je predvideno poročanje enkrat na leto in seveda bodo poročali tudi škofovski konferenci, ki pa ne bo tista, ki bi njihovo poročilo odobrila. Ne. Se pravi, komisija, vsaka od teh komisij bo poročala škofovski konferenci in javnosti. Tako da tukaj se ne bi smelo zatakniti tudi v tem smislu, komisije popolnoma samostojne. Nekateri pogrešajo, kritiki pogrešajo civilne pravnike, mislim, da ste že nekaj omenili na to temo oziroma povedali, potem pedagoge, še koga? Ja, torej tukaj je, kot rečeno, začetek je, mi smo zdaj ta projekt nekako poslali na pot, kam bo ta pot glede članov in ne članov peljada, pa bo zdaj odgovornost vsake skupine posebej. Civilni pravniki bodo še vključeni in pa potem po potrebi tudi recimo kritika, ki jo lahko sam povem, je bila, da manjkajo žrtve, na primer. Tukaj opozarjam, da morda pa so žrtve zraven, ampak jih seveda verjetno lahko razumejo poslušalci, poslušalke, da imen ne napišeš na uradni seznam. Tukaj recimo manjkajo tudi morda še kakšen pedagog in sem prepričan, da bo to, ko bo delo to pokazalo, bodo ustrezni ljudje dodani. V tem smislu tudi mi dva zdaj opravljava pomembno delo ozaveščanja javnosti, ki se bo lahko tudi obrnila na to komisijo s svojimi predlogi. Trenutno e-naslov še ne deluje, ampak bo tudi za to v prihodnosti poskrbljeno in bo lahko tudi javnost, tako kot so te komisije izpostavljene javnosti, bo lahko tudi javnost na nje vplivala oziroma vsak posameznik s svojim mnenjem. Res je, vsak kdo se ne izpostavlja v javnosti, ne izpostavlja svojih osebnih zgodb. Nekateri pa pogrešajo predstavnike zavoda, dovolj, pika je. Ta zavod je v javnosti nastopil kakšnih 6 let, 7 let nazaj, odločno s kritiko, da Katoliška cerkev v Sloveniji ne obravnava domnevnih spolnih zlorab dovolj resno. Kako je z zavodom dovolj pika je in sodelovanjem? Zakaj ni nobenega člana v teh skupinah? Torej, to vprašanje bi bilo treba nasloviti predvsem na samo inicijativo dovolj pika je, ker, če sem čisto iskren, jaz kot tiskovni predstavnik škofovske konference nisem prepričan o stanju njihovega članstva. Ne. Drugače je pa delo civilne inicijative dovolj pika je bilo pomembno, je bilo tudi se pravi predvsem za ozaveščanje javnosti, zelo pomembno. Je pa res tudi to, da se je nekako prenapihnilo zadeve, vse tukaj jaz nekoliko bolj z osebnega stališča, tudi kot duhovnik katoliške cerkve povem, se je zadeve tudi v medijih preveč napihovalo in zdaj smo tukaj, kjer smo, da zaradi številk in ena, še enkrat, številka ena je preveč, ne,
pa tudi nerazumevanje v javnosti, da mi za nazaj zelo težko rešujemo te zadeve, vsak civilni pravnik to ve, zastaralni rok in tako naprej, to so težke zadeve za nazaj reševati, da ne govorimo o težini nedokazljivosti, ne? In to nas stalno tepe kot družbo, na vse, kar se dotika spolnega področja, je težko dokazljivo, žal, ne. Predvsem pa mislim, no, da ta seznam, čisto iskreno rečem, ta seznam je ustrezen, so primerni člani, če bo potreba, pa naj se doda še, naj sami dodajo, seveda ti strokovnjaki tukaj pred nama na seznamu, naj sami dodajo še druge, ki bi bili primerni za to službo. Doktor Gabriel Kavčič, ob koncu, kaj je vaša osebna želja na področju preprečevanja, odkrivanja domnevnih spolnih zlorab v katoliški cerkvi na Slovenskem? Predvsem to, kar stalno poudarja tudi sveti oče Frančišek, da bi cerkev res bila dom za vse, da bi se znebila vsake sence teh ostudnosti, ki se lepijo na nas iz preteklih desetletij, da bi starši v miru in z velikim zaupanjem lahko pošiljali otroke k verouku in v vsakršno vzgojne programe katoliške cerkve, da bi tudi duhovniki v pastoralnem delu, tudi sam sem med tistimi, ki pravzaprav veliko časa, svojega delovnega časa preživim med mladimi, da bi lahko v vsej dobrodušnosti in skrbi za mlade, ki te more prevevati kot vsakega pedagoga, lahko opravljali svojo službo, brez da bi stalno nad nami visela senca tega, kar se je dogajalo v zelo mehni meri pri nas, v zelo veliki meri pa drugod po Evropi, ne, kjer je bil pa šolski sistem povezan s cerkvijo in so se razni ljudje, da ne rečemo kakšnega neprimernega izraza, v tihotapili v cerkvene vrste in danes povzročajo gromozanske statistike zlorab. Dr. Gabriel Kavčič, tiskovni predstavnik Slovenske škofovske konference, moralni teolog, z vašo željo končujeva tokratni pogovor v oddaji Sledi večnosti. Pogovor sem pripravila Nataša Lang, oddaja Sledi večnosti je že na spletni strani našega programa, najdete jo pa tudi na spletni strani RTV 365. Sledi večnosti.